smo parlamentarci izvedeli na eni strani od vlade, od vladne skupine, ki je upravila nadzor v Sovi, na drugi strani pa od medijev. Gospod Gantar? Jaz bih temu rekel to, no, da je ravno to ena izmed mojih točk, ki sem nasprotoval tem sklepu, namreč, da se sklepa na podlagi dogajanja v letu 2007. Tega dogajanja in poročila o tem dogajanju poslanci še niso dobili, ni še napisano za leto 2007, seveda ne, in o tem bomo razpravljali prihodno leto, zato je kakršnokoli sklepanje preuranjeno.